9. dirka sezone svetovnega prvenstva v motokrosu je bila v Kegumsu v Latviji, 10. pa v Maggiori v Italiji. Tim Gajser po polovici sezone prepričljivo v vodstvu. Anže Grmek je v Terencanu v Italiji lovil uvrstitev v finalno serijo Speedway Grand Prix 2 oziroma svetovnega prvenstva mladincev do 21 let. Mladi slovenski vozniki motokrosa so v Zrništi v Romuniji iskali finalne vozovnice Evropskega prvenstva v razredih EMX 65 in EMX 85. Cestnohitrostni motociklisti na dirki tekmovanja Alpe Adria na Pannonia Ringu na Madžarskem vozili tudi za točke Evropskega pokala. Eno članstvo za vse družinske člane in za različna prevozna sredstva. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. Tim Gajser si je na veliki nagradi Latvije znova privozil rdečo številko vodilnega v skupnem seštevku razreda MXGP, kar je nato potrdil tudi z zmago na preizkušnji v Maggiori v Italiji. Po polovici sezone je v najboljšem položaju v razvrstitvi za naslov svetovnega prvaka. Jorge Prado za njim zaostaja 34 točk. Zelo sem zadovoljen. Oba dni, včeraj in danes, sem se dobro počutil na motorju. Latvijska preizkušnja v Kegumsu je bila za slovenskega motokros šampiona preizkušnja, v kateri je pokazal, da ga niti izjemno zahtevne razmere na progi ne morejo vreči iz tira. Kvalifikacije je dobil, nato pa se je dobro prilagodil različnim pogojem za vožnjo. V prvi je osvojil drugo mesto, v drugi pa nato odpeljal pragmatično in preudarno, ter znova v cilj pripeljal drugi. S to popotnico se je odpravil v Maggioro, kjer je v sobotnih kvalifikacijah demonstriral razkošno znanje obvladovanja motocikla na progi, po kateri bi bilo marsikoga strah stopiti, kaj šele voziti motor. Tekmece je popolnoma deklasiral. Prvi zasledovalec Jeffrey Herlings je za Gajserjem zaostal več kot pol minute. Včeraj je bila proga res zelo uničena in si lahko naredil večjo razliko. Danes so res vrhunsko pripravili, glede na koliko dežja je padlo čez noč. Nedeljski vožnji sta najboljšemu slovenskemu motokrosistu prinesli veliko zadovoljstva. Prvo vožnjo je zanesljivo dobil, četudi sta se mu v finišu močno približala Prado in Herlings. Koncentracijo je obdržal tudi v drugi vožnji, v katero je krenil imenitno, ter se izognil padcu, po katerem je nato odstopil Prado. Drobna napaka v 12. krogu ga je nato stala zmage v vožnji, ne pa tudi skupne zmage na dirki, sicer druge v sezoni. Škoda te napake v drugi vožnji, ki me je stala tudi zmaga v drugi vožnji, ampak skupaj sem zelo vesel in se že veselim naslednjih tekem v Indoneziji. Po dirkah v Kegumsu in Maggiori je lahko zadovoljen tudi Jan Pancar. Četudi mu mehka latvijska proga ne ustreza, je iz sebe in motocikla iztisnil, kar je lahko, in se veselil novih, pomembnih točk za svetovno prvenstvo. V Italiji pa je, še posebej v drugi vožnji, pokazal, iz kakšnega testa je. Zasedel je namreč 8. mesto in bil tudi skupno 8. Za novinca v elitnem motokros razredu MXGP v tej sezoni je to resnično lep dosežek in pokazatelj, da se delo, trud in vztrajnost prej ali slej odražajo tudi na rezultatih. Pancar je po polovici sezone v skupnem seštevku razreda MXGP s 116 točkami na 15. mestu. V razredu MX2 se je v Italiji preizkusil tudi Jaka Peklaj. V ostri mednarodni konkurenci je predvsem nabiral izkušnje. Med dobitnike točk svetovnega prvenstva pa se ni uvrstil. Kvalifikacije je končal na 23. mestu. Prvo vožnjo je bil 25., v drugi pa 27. Dirko v Maggiori je dobil Saša Kunen. V skupnem seštevku pa je po polovici sezone prvi Nizozemec Kai de Wolf, ki ima pred Nemcem Simonom Lengenfelderjem zajetno prednost 48 točk.
Dobrodošli v AMZS. Varnost se začne pri nas. AMZS. Terencano v Italiji je gostil eno od 3 kvalifikacijskih preizkušenj za svetovno prvenstvo mladincev do 21 let, oziroma serijo Speedway Grand Prix 2. Na dirki je vozil tudi Anže Grmek. Mladi Ljubljančan je v ostri mednarodni konkurenci v 2 vožnjah zmagal in skupno zasedel 7. mesto, kar pa žal ni zadostovalo za preboj v finale. Na dirki je bil v vlogi prve rezerve tudi Julian Kuni, vendar Nemec, ki tekmuje z licenco AMZS, priložnosti za dokazovanje ni dobil. V Debrecenu na Madžarskem je imel na prvi od 4 dirk za naslov evropskega prvaka enako vlogo rezervista kot Kuni v Terencanu Matic Ivačič. Tudi aktualni slovenski speedway prvak ni dobil priložnosti, da pokaže, kaj zna in zmore na motorju. Zarnešti v Romuniji je bil gostitelj polfinalnih preizkušenj Evropskega prvenstva v motokrosu razredov EMX 65 in EMX 85. V šibkejši kategoriji se je od 3 Slovencev najbolje odrezal Tim Repnik, ki je na dirki skupno zasedel 5. mesto. Svit Vižintin je bil 10., Matic Žibek pa je tekmovanje končal na 30. mestu. V razredu s prostornino motorja do 85 kubičnih centimetrov je bil glavni slovenski adut Aleks Novak. Mladi brežiški up motokrosa je po 2 vožnjah pristal skupno na 20. mestu. Vozil je tudi Taj Vidovič, ki pa je imel obilo smole in tehničnih težav, zato je pristal na začelju 40-terice tekmovalcev. Brezskrbni tudi na pedalih. Pravi prijatelj pomaga tudi kolesarjem. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. Cestno-hitrostni motociklisti so se v tekmovanju Alpe Adria merili na Madžarskem. Na dirkališču Pannonia Ring so vozili tudi za točke evropskega pokala. Marko Jerman je vknjižil 2. in 1. mesto ter po 4 dirkah na 2 prizoriščih vodil v skupnem seštevku evropskega pokala v razredu Superstock 1000. Marko Bolko je tekmoval v razredu Superbike. Osvojil je 3. mesto na prvi in 5. mesto na 2. dirki. Izvrstno je vozil tudi Aleš Brzin, ki se je veselil 2 zmag v razredu Cup 1000 ter potrdil odlično formo pred dirko državnega prvenstva v Brnu, ki bo konec tedna. V kategoriji motociklov s prostornino do 600 kubičnih centimetrov so se na progo podali Enej Logar, Domen Lipnik in Etienne Kantar Božič. Lipnik in Logar sta vozila v kategoriji Superstock 600 in prvo dirko končala na 6. oziroma 7. mestu. V drugi pa je takole oba podaril neprevidni turški voznik in sta odstopila. Kantar Božič je vozil v razredu Supersport 600 in je prvo dirko končal na 4. mestu, v drugi pa je po 3 krogih odstopil. V soboto 22. junija bodo člani športnega društva Speedway Team Lendava pripravili prvo dirko državnega prvenstva Slovenije v Speedwayu. Nedelja, 23. junij, bo v Mačkovcih v znamenju motokrosa, saj bo na sporedu druga dirka za točke državnega prvenstva. Nedeljo, 23. junija, bodo cestno-hitrostni motociklisti v Brnu na Češkem merili moči na 3. dirki sezone v državnem prvenstvu v razredih Superbike in Supersport 600.